Dobrodošli nazaj v Slokan Zinki. Dobrodošli, danes igra Joker Bombs. Tako. En je tudi predlagal Joker Bombs, pa tudi najjača igra, pa že dolgo nismo igrali. Tako začnem, ja, v glavnem ja. Mogoče kar... kakšnih bonus openingih, da sva, ampak tako same pa ne. Tako. Imamo 4000 balansa, ja, ena izmed najnih najljubših igr. Jaz rečem Sweet Bonanza Hexo Gaminga. Ja. V glavnem, malo ja, jač. Ful, malo jača je, ja, ful bolj volatilna, pa vse je dober začetek. Ja. No ja, ja, je dober začetek. 160 v prvem spinu, baj je bil 400. Uf, te rdeče. Rdeče. No in yes. No, yes, pa še tele. Zvezde. Dej, X bomba. 50X. Not bad. Dva spina pa že skoraj smo, že, ja, smo. Spet rdeči. 40. Spet dobro. Kolikor sva rekla, Joker Bombs. To je najjača igra. Pa še ja, sva kdaj spoh igrala na tok velikih bajih. Bah, pa boja da ne. retrigger, ne. War. Edin to je, poj, malo lahko takole zajebe, pač, poj, ker se prav... Dobar sem. Ja. Zdaj, ni zato, ker skor 2x naredila na 400, kar je super. Je pa lahko, ja, da je dost dead spinov naredil. Tako, to sem mislil reči, ja. Pa je. Ampak klej, kukor lepo rešuje, ker tako, samo ja zelena bomb, to se krvite. Uff, kašen screen. Za vse sprazne. Dobar, ja ne, pet. Spet ni slabo, smo že čez pol, še sedem spinov. Spet, če ima kdo kakšno željo, ne jo zapiše v komentar, ajde, vprašaj bomba. Ja, vprašaj bomba, ajde, ajde. Mira, vprašaj bomba. Bravo! Jojo. Sicer ni toliko spet sambra, ampak daj 10x! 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 1500! Just like that! Joker Bombs on fire! Yes, let's go! Let's go! Slokazinka.com, tam dobite Joker Bombs igro plus bonusi. 250 brezplačnih vrtljaja, 100% na prvi depozit, pa do 25% rakebacka. Poglejte, slokazink.com, Joker Bombs. Tako. 10x je dal. Bravo. Prav dva profitabilna baja zapore. Tako. In tale kar oren. Što je dobro, to je dobro, ker na te večje baje un, pač 3x naredi, pa je že to oren. Pa ima že cel kup denarja. Sam ja, tvigaš pa tukaj. Pa ješ tudi hitro dol, ja. Če je na te, sam tako. Si bolj zadovoljen. Uf, deri trigger. Si bolj zadovoljen, a ne za 3x, na tak bajko, ker na eni. Se ja, meni se kar zdi, da odkar velike baje delajo, da nema gre boljš kot včasih. Zar sva imela zelo slab ran. Čez kar, ja. Zeleni, let's bravo, go, da je rdeče nekak. Še na igra. Bravo, bravo. Vprašaj bomba. Joj. Dej močne. Deset. Dej, če bi dal 50, to. Deset. Če bi dal pa. Zdaj spet deset. Štir. Dobro. Ne, kaj. Dva, tolžem. 500. Več pa nisem vedel, da je to tok. Je, če bi bil stokrat jači tumble, še enkrat jači tumble. Ja. 2520! Boj z Joker Bombsom, vsak baj lik vatila. Joker Bombsa na vil. Res. Zdaj bo zelo kar zmeden, sem mislil, da je še isti baj, kaj prej. Ne. Povečal sem na 600. To že 3700 v profitu. Ale upa še enkrat. Pa ne upam še enkrat. Pa skos večji plus, a veš. Ja, sej. Pa tako, ker si sam, zdaj si sam za 100 povečal baj v bistvu. Ja, ja, ja. Ni def na inko. Oh no. O, daj nekak rdeče, dva raša. Opa.
Pa vprašaj bomba, bravo, pa še X bomba. Pa modri lo grejo. U, škoda, en modr, a. Ko, kajde? 25! Pa to je nevri. Pač ja, spoh ne moram, mislim, tudi če vzaj 50 minus na redu. Kaj je to? Ko jebe? Isto, še enkrat, zdaj 700. 700. Let's go. Šli, kuk ti padajo, veš. Bravo. Neki že. Neki malega. Kako je to spravo? 175. Oh no, zdaj pa že trige. Bravo. Ja, sam ne, uno moramo dobiti. Par 5x, če boš dal 10x. Ja, če 10x, še lahko kaj naredim. Ne. Ni dobro. Not good. Taranak, spet namo toliko zgubili, to je pol nas... Pa še dobimo, še dobimo. X bombo. Dobro, ker ne 5. Ne. Dobro, za me zdaj... To ni med zgubljen. Piš, to ni nič, zdaj smo vse skup svoje manjka 200 zgubila. 150. V dveh bajih, ja. Ja, ne, tlej... Ja, pač. Ja, ne, svoje več kot 200, nekako 200. 220, tako. No, v glavnem, nebitno. Uri trigger, bravo. Pa leko hudi drat skrini skozi padaj, tako. Zeleni, dobro. 50. 50 bomba. Se predstavljaš, da bi zdaj padala x, veš? Da pa je 50 krat 10. To pa bilo. To je 500x. Že če je 10 tam, bo lepo je hudo. Ej, 40 tamba, 40 tamba. Ne. Pa že imeli smo uno, samo mogla bi pride. Ja, sam še vprašaj. A ta lopa težka. Dobro. Glavnem profit je. Pa naredim zdaj. A še enka to, 900, ako. Po moje kar daj 900. Ajde, pizda na 900. Pa to lahko odbije. 900, ško... Ja, to je pa res lepo. Ultimate potencial, sam ja. Je tudi ultimate potencial za jebe, kar daj moraj trigger. Bravo, evo vidiš. Let's go. Slokazinka.com, Joker Bombs, check it out. Še en. Še en retrigger. No, 15 spinov. Oj, to, 4 je. 4 je, sem to ni neče. To ni neče. Pomižika. Bravo, dejmo bombe. Daj, koliko je danes dobiva to? To ni drgačen, kol ne vide sploh, a ne? Ja. Jaj, kaj gre vse mem za. Ja. Dobro. Not good. Ja, zdaj pa v tokle spino. Ja, sej, ja, viš kva, zdaj ponovila 900. Ja. Zdaj grejo rdeči, maybe. Ja, grejo. Daj še zelene neki. Daj neki ene bombe. Nujno bombe! Daj kar gre. Nujno bombe, nujno. Na koncu bo pa 2x, veš. Ja, daj še te balone. Ne, ne dal balonov. Daj 10x. 3. Urba, balone en. Ja. Pa zobar je rešil, a ne, da nisva vse zgubila.
Ampak tole bo log banger. Kaj še tam ali naredim? Pa še X bomba sva dobila. No se to je. Zelo pa za trobu. Tudu. Ja, tudu. Še ni nujno. Yes. No. Ja, jaz mislim, da če se pametna bi zaključila. A ne bi še 1000. Hello, henge, ajde 1000, to ima tak potencial, plus še zmeran smo 1500 v profitu, ja. S temu plus ta baj. Plus to, kar dobiva, ja. Se pravi, 1500 bo idealno, ampak ja, tle morate konta, da je to potencijala do neba. 1000 baj. Ne, li to, ko mora 1 euro dati. Na ta užava. Opa. 40. Opa. X bomba. Dobar. Že je skor pol. Nazaj. Ja. Pa še 7 spinov, tako da je dobar, da še gre. Veliko potencijala. Opa, da je zelene še. Ja. Pa bombe. Ar spet neki. Malega. Ajde, rdeč, za 20 srčki. Ništ. Uf. Okej, ne, krnič. Dobar. Nima veze, 630. Še zmer smo 2180 ja. V profitu. Tako odličen session. Joker Bombs je on fire. Ja. Let's go. Se vidimo v naslednjem videu, vi pa jte pa prečekirati na slokazinka.com. S tem podprete tudi Naja. Pa klejmejte bonus. Tako. Čau. Čau.